V znamenitem Marijinem svetišču na Zaplazu so 29. maja obhajali osrednjo slovesnost ob godu blaženega Alojzija Grozdeta in 15-letnico ustanovitve Škofije Novo mesto. Ob tej priložnosti je novomeški škof monsignor Andrej Glavan posvetil nov nepremični daritveni oltar, blagoslovil novi ambon in obnovitvena dela v svetišču. 11 let mineva od slovesne beatifikacije našega prvega mučenca na evharističnem kongresu v Celju in 10 let od prenosa njegovih relikvij Šentruperta, kjer je bil najprej pokopan, na Zaplaz, je poudaril škof. Alojzij Grozde, naš prvi blaženi mučenec, je sin Dolenjske, teh nekoč revnih krajev. Predstavnik revnega, tako če takrat bilo še rekli, slovenskega ljudstva, pa vendar vernega, zato je postal tudi mučenec zaradi izbire vrednot, krščanskih vrednot, doslednosti in zvestobe Kristusu. Je zavetnik mladih, še ne 20-letni je prestal mučeništvo in bil dal zaradi zvestobe Kristusu svoje življenje. Obenem je zavetnik mladih družin, ki so v preizkušnjah. Zavetnik mladih, ker je bil zgleden učenec, zgleden dijak in je rad pomagal vsem, tudi dober športnik in pesnik in tudi pisatelj. Vemo pa, da se je navduševal za mnoge poklice, v katerih bi lahko pomagal slovenskemu narodu. Končno pa se je le odločil in zapisal tudi, pred oltar bo šla moja pot, in se je že odločil, da bo postal duhovnik. Vendar mu ni bilo dano, da bi po maturi vstopil v bogoslovje. Romarska cerkev na Zaplazu je stara že nekaj stoletij. Svetišče so v zadnjih 15 letih temeljito obnovili. Začeli smo stropom, pa nadaljevali z notranjščino, pa zunanjščino, dogradili novo zakristijo, postavili nove orgle in sedaj je na vrsto prišel še interjer, se pravi nov daritveni oltar, pa nov tlak, pa cerkev bo ogrevana. Vse to so pomembne stvari, da bodo romali raje prihajali sem tudi v zimskem času, ker je cerkev resnično mrzla. Sedaj ne bo več. Dogajajo se koncerti, božični, velikonočni, zelo znane so tudi jaslice, zelo popularne so jaslice na Zaplazu in se nam je zdelo primerno, da se cerkev primerno tudi uredi, da bo lahko res služila svojemu namenu, svojemu pravemu namenu. Nov daritveni oltar je zamenjal zasilnega lesenega, ki je služil več kot 50 let. Ko smo prenovili celotno notranjost, se pravi nov tlak, ogrevanje, je bila tudi prilika, da postavimo nov oltar, nov ambon in se tako nekako zaključi podoba, prenovljena podoba Zapleške cerkve. Na novem posvečenem oltarju, v katerega bodo vzidali Grozdetove relikvije po zgledu prvih kristjanov, ki so maševali na grobovih mučencev, so ob tej priložnosti pripravili zahvalno daritev o 15-letnici škofije. V teh 15 letih smo polagali temelje škofiji, ker ni imela pravzaprav tiste osnovne strukture in tistih tudi stavb, primernih prostorov. Med drugim je bilo tudi Zaplaško svetišče. Ko smo izbirali, katera Marijina cerkev bi bila škofijsko-romarsko Marijino svetišče, smo se odločili prav za Zaplaz, zaradi lokacije, zaradi velike cerkve, največja med Marijinimi božjimi potmi v naši škofiji. Tako da, pa tudi najbolj znana je bila, ker je bila že pred vojno zelo poznano romarsko svetišče za tale vsaj ožji del Dolenjske. Zelo pomembni za vsako škofijo, tako Glavan, so duhovni poklici. Ko smo ustanavljali škofijo pred 15 leti,
smo imeli samo enega bogoslovca in takrat se je nekako je bil nas dvom, kakšen smisel ima postaviti škofijo brez prihodnosti, če ni bogoslovcev, če ne bo mladih duhovnikov. Hvala Bogu je Bog poklical, potem začel klicati takoj, da smo imeli na Višku pravzaprav 11 bogoslovcev. In je pa res, da trenutno imamo samo še dva diakona, ki se pripravljata na mašinsko posvečenje. Za njimi bo pa vrzel, upam pa, da ne za dolgo, da bo vendarle Bog poklical nove poklice, ne samo duhovniške. Želimo si, da bi tudi ženski duhovni poklici, redovniški, uscveteli. V prihodnje bodo torej večji izziv duhovni poklici. S temi duhovnimi poklici so tesno povezane mlade družine oziroma sploh mladina, ker končno brez fantov, deklet, ki bi bili vneti za življenjske vrednote, ki bi spoštovali življenje, ljubili tudi slovenski narod in s tem tako rekoč poskrbili za njen razvoj, za njegovo prihodnost, ni prihodnosti. Tako da torej družine, mladina, duhovni poklici, to ne bi bile prioritete, pa tudi vzgoja laikov za sodelovanje, za sprejemanje odgovornosti spričo vedno večjega pomankanja duhovnikov. Ob jubileju so sicer izdali tudi zbornik. Za konec pa še povabilo na romanje. Potem pa vas povabim vse skupaj, da se nam 3. julija zgodaj zjutraj ob 2. pridružite na peš romanju na Zaplaz, štartamo na Kapitlu v Novem mestu ob 2. zjutraj in bomo tukaj le na Zaplazu okrog 11.15, 11.30, ob 12. bo romarska maša. Poskrbeli bodo tudi za avtobusni prevoz nazaj. K rednemu bogoslužju na Zapla sicer vsako leto prihaja med 20 in 25 tisoč vernikov. Mnogo več pa je tudi drugih obiskovalcev, saj je to ne le verska, ampak tudi turistična točka v občini.